V soboto 6. aprila se je v Domu kulture Braslovče pod režijsko taktirko Luke Marcena, domačina študenta režije na AGRFT, odvila osrednja slovesnost ob 130. obletnici Prosvetnega društva Braslovče in 60-letnici moškega pevskega zbora Karel Virant Braslovče, ki prav tako deluje pod okriljem društva. Slovesnost je potekala kot preplet petja, plesa in video prispevkov, ki so obiskovalcem skozi intervjuje odstrli pogled v preteklost in sedanjost Prosvetnega društva in moškega pevskega zbora. Med prireditvijo se je pevcem pridružil še ženski pevski zbora Sumpta. Oba zbora delujeta pod taktirko Anja Jezernik. Pred leti se je v Braslovče preselila Ana Vok Pezdir, ki je vse svoje življenje zapisana plesu in je dejavnost Prosvetnega društva Braslovče razširila še na to področje. Tako so s plesnimi koreografijami sodelovali mladi plesalci, ki sestavljajo skupino, ki deluje pod imenom Plesno gledališče Braslovče. V programu je sodelovala še vokalistka Nives Vrstovšek ter violinistki Blaška Korun in Kristina Žgank. Zbrane je nagovorila predsednica društva Jerneja Kolar. Ozrla se je v preteklost na ustanovitev društva, ki je bilo najprej bralno društvo. Skozi čas pa so se odvijale različne kulturne dejavnosti, kot sta gledališče in knjižnica. Župan Tomaž Žohar se je zahvalil vodstvo in članstvo za njihovo delo in ohranjanje ter razvoj kulturnega področja v občini. Prosvetnemu društvu Braslovče pa je v praznovanju visokega jubileja podelil županovo priznanje. Darilo pa je prejel tudi moški pevski zbor Karel Virant.